Cenjene gledalke in gledalci, tretja točka sporeda. Pokrovitelj avtomehanika Cotman Igor SP, avtoprevozništvo Slonik Franc SP in kartaški klub Triglav. Bled, dolžina steze 1800 metrov. Poglejmo štarterjo in krdeči zastavi, ki bo vsak trenutek padla. Točno tako se je zgodilo in odličen štart John Wayna s Andrejem Marinškom, ki je izkazal že tale kavboj odlično formo tudi na Brdu 2. septembra, ko je iztekel zmago in čudovite čas ali pa perfekten čas. Štartna številka 3, Sam Bovel Vita, diskvalifikacija. Sam Bovel Vita z Nino Pirc, diskvalifikacija. Naj nadaljujem, John Wayne je iztekel v Ljubljana, ko je dosegel 2. mesto, izvrsten kilometrski čas 1.18.9. Na notranji strani pa mu zadevo parira Fito, potem štirica Abastar in v ozadju že tudi Ten Stars Vita. Štartna številka 3, Sam Bovel Vita z Nino Pirc, diskvalifikacija. Sam Bovel Vita, številka 3, diskvalifikacija. Sedaj dirko vodi Fito, v lasti je Aleša Antolina, vendar v sulkijo prekaljeni mojster Marko Slavič. Potem pa ob njem John Wayne, ali John Wayne tam, in Fito v galopu. Fito v galopu in štartna številka 1, Fito, diskvalifikacija. Štartna številka 1, Fito, diskvalifikacija zaradi galopa. Marko se omakne na notranjo stran in tako dirko vodi John Wayne, v sulki Andrej Marinšek in potem v ozadju tudi ostali približno zelo dobro skupaj in imajo še vsi možnosti. Štartna številka 3, Sam Bovel Vita, diskvalifikacija. Na notranji strani devetica Imperial Vita na 2. poziciji, potem pa tam po zonanji strani kdo prihaja? Štirica Abastar z Miroslavom Merkovičem. Številka 1, Fito, diskvalifikacija. Številka 1, Fito, diskvalifikacija. Številka 10, Ten Stars Vita, diskvalifikacija. Številka 10, Ten Stars Vita, prav tako diskvalifikacija. 1, 3 in 10, diskvalifikacija. Mi pa bo spremimo v finiš nastopajoče v tretji točki sporeda. Kot prvi v ciljno ravnino John Wayne. In ali bo John Wayne dobil dirko ali ne? Težko vidim sedaj iz te pozicije. Kdo bo zmagovalec te dirke? Ali pa Ardonion Osmica? Ardonion zmaguje dirko. Ardonion zmaguje dirko. 2. mesto za John Wayna.